Lepo pozdravljeni v današnji trgovalni sobi Modro oko. Skratka, z današnjim dnem smo pogledali stanje malo na delniških trgih v Evropi in Ameriki. Nekaj delnic iz teh dveh trgov, na koncu še surovine, med katerim bomo izpostavili zlato in nafto, in pa valutne pare euro-dolar ter dolar-rubel. No, če začnemo z samo situacijo na evropskem delu trga, in sicer je danes po začetni euforiji indeks DAX začel nekoliko izgubljati na vrednosti. Zdaj, kaj k temu potrovalo, je predvsem posledica nekoliko slabših podatkov z makroekonomskih z evropskega trga. Namreč Consumer Price Index, se pravi potrošnja, v Evropi se je znižala za 0,3%, v tem, ko je bil padec brezposelnosti za dodatno 0,1% točko in se je povečala na 11,3%. S tem, ko se okrevanje v Ameriki začne, se v bistvu Evropi še zmeraj ni začelo, oziroma je kako stagnira celotna situacija kljub tej na začetni fazi kvantitativnega sproščanja denarnih sredstev. In to lahko botruje tudi k temu, da bomo imeli še nadaljnji pritisk na palec euro-dolarja. To, če se pogledamo recimo na tej fazi, je tečaj ponovno zdrsnil pod 1.875 in najverjetneje bo tudi tole raven še naprej zniževal, oziroma tukaj vidimo močan prodajni pritisk, lep palec in praktično se bo zadeva začela spuščati najverjetneje vse do 1.064. Tako da, trudno lahko rečemo, da je situacija vsaj z tega tehničnega stališča ponovno blizu temu, da bomo testirali tale spodnji podporni nivo pri recimo 1.046, oziroma če bo tudi tečaj počasi postopno sprašal na te ravni, verjetno doživeli tudi nadaljni padec in novo najnižjo raven vrednosti samega evra. No, tudi drugi trgi, recimo tudi S&P 500, temu primerno, tudi če pogledamo recimo daljšo raven, še zmeraj v naraščajočem trendu, tukaj tečaj sicer je včeraj testiral blizu te ravni 2095 indeksnih točk, vendar za današnji dan v pretragovanju ponovno na odprto nižjih ravneh. Tako da, toliko bi bilo to za danes, za ta test. Mislim, da je danes to dovolj in lepo zdrav do jutri. Nasvidenje.